Migamo skupaj. Z aktualno. Živijo aktualci, aktualci, evo pa je teden za nami. Upam, da ste vikend preživeli fajn, ki je v naravi sami. Pred nami je ponedeljek, nov trening. Danes sem se odločila, da bomo naredili predvsem vaje za trebušne, tako da vam priporočam, mogoče, da vseeno greste še ne 15-20 minut ali pa pol ure nekam na sprehod oziroma narediti kakšno kardio vajo. Jaz bom pokazala 8 vaj za trebušne mišice. Delali boste od 10 do 12 ponovitev, 15 minut, odvisno od vas, koliko seri naredite, probate, da delate s čim manj pauzami, ker vseeno smo trenirali že cel teden, pa mislim, da tale drug bo še bolj uspešen, kot je bil. Jaz bom z vajami kar začela, rabite eno ročko oziroma eno steklenico, plastenko vode, naj bo kar litrska, uležemo se na tla, lahko na podlogo, lahko na brisačo, jaz se bom kar na tla. Dvignemo roke nad glavo stegnjene, noge v pravi kot, vse kar delamo je, delamo premike in odmik. Stisnemo trup in odmik. Le pazimo, da je ledveni del ves čas pritrjeno podlago, lažja opcija je, da so noge ves čas pokrčene in se stisneš, popustiš, dvigneš, popustiš. Te vaje 10 do 12 ponovitev, iz tega sledi, da roke zadržimo v položaju, kakršni smo bili, in delamo samo škarice. Na vsako nogo 10 do 12 ponovitev. To je naša druga vaja, tretja. Noge proti stropu, delamo zibanja, noge gor. Lopatice stiskaš, od tal dvigaš in stiskaš trebušne mišice. Isto 10 do 12 ponovitev. Četrta, noge dvignemo od tal, to vajo poznamo. Twisti, lažja opcija, noge na tleh, tle morate čutiti res fajn trebušne mišice. Peta vaja, odložimo, se uležemo in imamo premike. Levo, desno, delajo naše stranske trebušne, delaš rotacije. Šesta, se obrnemo na bok, damo komolc pod ramo, se dvignemo, lažja opcija je na kolenih. Kaj delaš? Dvigaš boke gor in spuščaš hrbet. Stiskaš in popuščaš, pazite, da je glava v podaljšku hrbtenice in da smo močni. Težja opcija je, da greš na stopala in dvigaš gor in spustiš. Hop, popustiš. Dvigneš isto 10 do 12 ponovitev na vsako stran. Sedma vaja. Gremo na podlahti in se dvigneš gor in spustiš gor. Dvigneš na dlani, spustiš na podlahti. Tukaj je pomembno, da je rit vaš čas pod rameni, čim bolj močen, ledveni del. Zadnja, osma vaja, samo ostanemo na podlahteh in držimo 10, 15 ali 20 sekund v tem položaju. Se pravi, vse te vaje, vse te kroge ponavljate 15 minut, lahko si date tudi 20, odvisno od vas, ko krogo boste naredili med serijami, ne bojo res minimalne pauze. To je to za danes, se pravi danes imate samo trup, v torek se spet vidimo z novim treningom, z novimi vajami, aktualovki, aktualovci, uživajte, dejte se super, ostanite doma aktivni, se vidimo jutri, čau. Migamo skupaj, z aktualom.